Lep pozdrav, moje ime je Milan, sem zgodovinar, doktor znanosti, ljubitelj knjig, živali in narave, sem tudi skrbnik dveh lepih psov, sem človek, ki ga poznajo Ravnčani kot mestni svetnik, zadnje 4 leta sem v mestnem svetu v ravnški občini, drugače sem že zadnje 4 leta regijski koordinator Levice na Koroškem in v tem času, ko sem se v bistvu najbolj spoznal s politiko v zadnjih 4 letih, sem ugotovil, da v slovenski politiki manjka mlade energije, manjka mladih glasov. Problem slovenske politike je tudi v tem, da jo vodijo večinoma ljudje, ki so starejši in ki menijo, da vse sami vejo bolje od nas. Na srečo imamo Levico, ki je relativno mlada stranka. To je stranka, kjer bi lahko rekel, je povprečna starost okrog 30 let. Naši člani vejo, kako je biti prekarec, kako je biti brezposeln, kako je biti visoko izobražen in ne imeti službe. Zato sem z veseljem kandidat Levice na teh volitvah. Bil sem tudi pred 4 leti in tudi pred 8 leti, zato ker je Levica stranka, ki zagovarja vrednote, za katerimi tudi jaz stojim. To so pa vrednote, ki sem jih že na začetku omenil. Predvsem so zagovorniki narave. Levica ni samo rdeča, da bi zagovarjala delavce, kar je seveda naša pomemben temelj, ampak je tudi stranka, ki zagovarja zeleni prehod. Zagovarja razogličenje naše družbe, ki je pomembna gospodarska panoga in bo pomembna gospodarska panoga v prihodnje, ker bomo morali marsikaj spremeniti, če bomo želeli Slovenijo ohraniti takšno, kot si jo želimo, zeleno in varno za vse njene državljane. In v našem programu imamo zapisano tudi, da bomo za mlade poskrbeli, da bojo imeli dostop do stanovanj. Namreč to se mi pa zdi zelo pomemben del, ki ga želim poudariti. Namreč opcije, ki so trenutno na oblasti, želijo mlade podkupovati v smislu, imejte čim več otrok, dali vam bomo čim več dodatkov otroških, da boste lahko imeli več otrok. Naša politika je drugačna. Mi želimo najprej ljudi osamosvojiti, da imajo najprej svoja stanovanja. Želimo to vpisati v ustavo kot pravico človeka, ki dopolni neko zrelo starost, da lahko gre živeti za sebe, da si ustvari samostojno življenje in na to ga s tem spodbudimo, da uporabi svoje potenciale in uresničuje svojo srečo, ki jo želi imeti za svoj poklic, da lahko na koncu ustvari tudi družino, ki si jo želi in to iz ljubezni, ne pa iz potrebe, da bi dobival visoke otroške dodatke. To je naša politika. Zato za to politiko stojim in tudi to, danes, 27. marca, ko snemamo to izjavo, smo imeli tudi občni zbor Zveze borcev, katere član sem že zadnjih 17 let in tam sem povedal, da je ena najbolj pozabljenih vrednot v današnjem času mir. Mir je vrednota, ki se jo zavedamo šele takrat, ko ga izgubimo. In zelo mi je žal, ko pomislim na vojno v Ukrajini, zelo mi je žal, ko pomislim na vse mlade fante in dekleta, ki zdaj ta trenutek morajo bežati zaradi vojne, da ne vem v bistvu, če je ta politika, ki nas trenutno vodi, ki nas vodi v bistvu v 3. svetovno vojno, glede na izjave premijeja Janeza Janše, bi rekel, da je še kako pomembno, da mladi tokrat grejo na volitve, tako kot so na referendum za vodo in da povejo svoj glas proti vojni in da dajo glas stranki, ki zagovarja pacifistična stališča, ki je proti militarizaciji družbe, ki je proti orožju, ki želi omogočiti vam srečno prihodnost in starejšim, ki so nam omogočili, da lahko živimo v taki družbi, katero imamo, da omogočimo neko dostojno starostno življenje. Torej, še enkrat, Levica je stranka za mlade, za vse generacije in stranka, ki jo vodijo ljudje, ki vejo, kaj pomeni biti izkoriščan, biti prekarec in zato tudi imamo program, kako narediti družbo takšno po meri, da bo vsem prav.